Še tretje vprašanje. Imam vprašanje glede kronično nizkega pritiska, ki posledično povzroča slabo počutje, utrujenost in omotico. To vprašanje se v bistvu navezuje, razlogi za nizek pritisk so v bistvu skoraj identični kot to, kar sem zdaj razlagal za slabokrvnost, slabo odpornost, menstruacijo, alergijo. Dejansko nizek krvni tlak v bistvu onemogoča osebi, da bi bila močna, da bi imela močna čustva, da bi še posebej znala in zmogla pravilno uporabiti agresivna čustva, kar pomeni jezo, ljubezen, veselje, ter potem še drugo, to so sintropična agresivna čustva po AIKU metodi, potem pa še drugo vrsto agresivnih čustev, katerih namen je pa, da v bistvu omogočijo prekinitev odnosov, v katerih smo v nemoči. To so pa bes in protest kot oblika opozorila tistemu, ki mu z jezo, veseljem ali ljubeznijo nismo mogli dopovedati, da to, kako se vede do nas, da nas ne sprejema, ne razume in ne spoštuje, ampak da nas postavlja v vedno večjo nemoč. Potem pa če z besom in protestom ne dosežemo potrebne spremembe odnosov, uporabljamo pa še tretji razred agresivnih čustev, to so pa gnev, gnus, maščevanje in prezir. S temi čustvi pa v bistvu damo vedeti okolju, da zdaj pa dosti tega in da enostavno ali bojo spremenili odnos do nas, ali bomo pa pretrgali stike na taki ali drugačni ravni. In seveda jakost teh čustev se temu primerno stopnjuje. Sintropična agresivna čustva so blažje oblike, imajo namen, da se povežete z drugimi ljudmi, da uporabljate jezo, ko vas nekaj moti, ovira, ogroža in omejuje, na primerno agresiven način dopoveste ali pa pokažete, sprožite, date ven dejanje, akcijo, zato da dosežete reakcijo okolice na tak način, da tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje, neha izvajati, ali pa da vi dojamete, da to, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje, je v bistvu problem, ki je pri vas prisoten, ne nujno pri njih, in morate pa vi spremeniti svoje vedenje ali pa oni svoje. Potem seveda, če to ne pomaga, je treba iti pa na protest ali pa na prezir, če vidite, da z tega odnosa treba odideti. Ampak pravilna uporaba vseh treh oblik agresivnih čustev, s tem, da še dodatno poudarjam, da agresivno vedenje pri AIQ-ju razumemo kot vedenje, ki nas premika proti nečemu, proti rešitvi tistega, kar nas moti, ovira, ogroža in omejuje, in agresivno vedenje ne enačimo z nasiljem ali pa nasilnim vedenjem. Seveda, čeprav je tudi nasilno vedenje ena od oblik agresivnega vedenja, ki pa seveda je pogostoma tudi potrebno, zaradi tega, ker oseba, ki zna kontrolirano uporabljati nasilno vedenje, ga običajno nikoli ne potrebuje uporabljati, zaradi tega, ker že daje vtis, da z njo ni dobro češen zobat, in do take osebe se okolica vede veliko bolj sprejemajoče, razumevajoče in spoštljivo. Dotim, če ste oseba, ki agresivnega vedenja ne zna pravilno uporabljati ali pa se ga boji, se ji upira, ali pa ima do agresivnega vedenja celo negativno mnenje, češ da to ni vedenje, ki je primerno za človeka, je pa dejansko je podobno kot nebranjena hiša ali pa hiša, kjer nimate nič zaklenjeno, nič pod alarmom, in potem se počutite, da kar naprej vlamljajo, oziroma niti ne vlamljajo, ampak hodijo noter pa vam vzamejo, ker na svetu je toliko negativnih izkušenj pa negativne nasilne preteklosti, da oseba, ki se ne zna postaviti zase in zna uporabljati agresivna čustva na učinkovit, pameten, zrel in pošten način, zelo hitro postane žrtev drugih, ki jo izrabijo ali zlorabijo. In nizek krvni pritisk je v bistvu namenjen temu, da oseba ne more kvalitetno uporabljati agresivnih čustev in dobi občutek, da enostavno je tako, kot je, edino, kar je mu dovoljeno ali pa mu je bilo dano,
in da na kaj več od tega ne more upati, oziroma nizek krvni tlak v takem kontekstu je v bistvu način podzavestnih sistemov, živčnih sistemov, ki omogočajo, da ta oseba kljub temu, da živi v okolju in odnosih, ki jo motijo, ovirajo, ogrožajo ali omejujejo, tega ne čuti in se temu primerno potem tudi ne odzove, tako kot bi bilo treba, ampak je kronično nemočna in iz te kronične nemoči se potem razvija gnev, gnus, maščevanje in protest, ampak ga v takem primeru recimo nizkega pritiska oseba usmerja vase in je gnevna nase, gnusi se sama sebi, maščuje se sama sebi in uničuje svoje telo na takšne in drugačne načine in prezira samo sebe, kar pa seveda potem vodi v vedno večje kronične bolezni, še posebej se v takem kontekstu rade razvijajo avtoimune bolezni, take in drugačne vrste. Pristop je tudi tukaj takšen, da je običajno najboljš iti do učitelja AEK dihanja, ki vas uči sploh druge stopnje, ki vas postopoma uči, kako dihati na način, da dvignete svojo notranjo moč, hkrati vas pa uči tudi dovolj o čustveni zrelosti ali pa o čustvih, zato da dviganje notranjega pritiska, notranje potencialne energije uporabite, vedno bolj znate uporabiti na čustveno učinkovit način. Ker če vi samo izboljšujete dihanje, ne dvigujete pa čustvene zrelosti, potem se boste zelo hitro znašli v tem, da boste imeli preveč energije za svojo čustveno zrelost in boste pa to energijo uporabili na neučinkovit način, prizadeli sebe ali druge ali pa boste imeli vedno večji strah pred tem, da bi dihali dobro in boste odstopili od učenja pravilnega dihanja. Pri AEK dihanju je pa zaradi tega največji poudarek na čustveni zrelosti in čustveni učinkovitosti, ker bolj pravilno, ko oseba diha, več ima moči in bolj mora znati to moč tudi pravilno, pošteno, etično uporabljati, zato da spremeni tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, brez da bi druge spravljala v nemoč, tako kot so prej drugi njo, ker potem se v bistvu iz reševalca samega sebe spremeni v storilca, kjer druge zlorablja zato, da bi bilo njej boljš, kar pa pomeni, da ni nič bistvenega izboljšala. Potem, ko pa dvignete čustveno zrelost, pa z dihanjem dvignete notranji pritisk, greste pa pol naprej na druge pristope, se pravi na AEK odnose ali pa na AEK metodo, kjer v bistvu povečujete svojo sposobnost, da s skrajšanjem in daljšanjem mišic celostno izraste to, kar čutite, da je treba narediti in spremeniti, ter s tem postopoma dosegate napredek. Bom pa tudi imel v maju program za odpravo izgorelosti, odpravo vzrokov za izgorelost in kronično utrujenost, ki je v bistvu zelo primeren za osebe, ki se najdejo v drugem in tretjem odgovoru na današnje vprašanje.